Ej, pa kje si ti izgubljena duša? Kaj smo pil danes, si videl kaj tazga? Aj, čpela, pokaž joške, pa greva. Akcija, time is money. Takole spretno je bila s kladivom prejšnji teden Ana Marija Mitić. Kdo pravi, da se punce ne znajdejo v delavnici? In še eno imamo na zalogi. Ta teden se bo oglasila Špela Močnik, če bo vse po sreči. Dragi moji, običajno ste opazili, da snemamo zmeri ob jutrih. Tako odlih zora se vzdiguje, ki mi snemamo. Tokrat je večer, zato ker smo za Špelo Močnik posebej najdel večerni termin, ker punca je ful zasedena, drugačne more. In kakor ste opazili, kakor zmeri, jaz jo poznam že 15-20 let, je ni. Ona je bila tvoja sovoditeljca, pa od unga, ki pije, kvaj že pečota. Ki pije, ja, ja. Ok. Pa kmetijo je vodila en let. Opa. Ja. Pa blond lasema. Tako da, dokler čakamo Špelo, da delo ne bo čakal, bom šel jaz, ne? Hello? Ej, pa kje si ti izgubljena duša? Ja, zdaj bom šla kar tamle, veš, po mojem križišče, ki so zgorne krnuče, pa to bo najhitreje, ne? Najde, čau. Okej, pa letim. Okej, Močnikova bo malo zamudila. Kolk? Nimamo cajta veliko še. Ja, se vem. Cita tudi mora jeti. Najbolj, da kar začnemo. Prej bo Močnikova prišla še tam žura. Izkoristme, danes sem v delovnem... Ja, prav, pa še vas sem. Ja, reko, v delovnem vzdušju. Da, pomagam. Kaj smo pil danes, si jedel kaj tazga? Ja, ne, ampak kaj veš... Da niste moja zalogo gobic načel, slučajno. No, Špela, evo, mi da bova kar začela. Ja, dajva. Predan Matej pride. Okay. Dan Špela, jaz sem pa dej. Oh, potem spravo. Še bolj luškan kot v epizodu. A ne, a ne, a se to. Sem se mislil, si bolj blond. Ja, to so pa leta, veš, nimam, nočem več te sive pokrivati. No, dajmo, kaj delati. Pa sem nekaj, kaj je bomo ujačitve. Ja. Škaj, tole so unistranski nosilci, ki nosijo naš lev bok. In zdaj takrat, ki je naš kombi tako nesrečno zletel ven iz onega grabna, s pomočjo traktorja, ne? Ja, ne vem. Se ne spomneš več. Prav so bili to eni talenti. Oh. Dobar je. Tole so pa vzdolžni nosilci, se pravi, te so navpični, te so vzdolžni. Okay. Smo naredili pa replike, zato ker tole je originalen nosilc in nima smisla, da bi sploh karkoli probal z njim narediti. Okay. Ne bi bil nikoli strukturno dovolj močen, da bi nosil bok. Okay. Ja, ti naučiš Špelo švasat? Bom. No, daj. Aj, Špela, pokaž joške, pa greva. Ja, sam ta Gregi pa na kameri bolj sposoben dečko zgledati. A res, ali to? Tle je pa kar nekaj zmeden, kar nekaj štriha. Ti čisto, tole je varilna pištola. O, to sem tole boži. Tole je mik aparat, to je CO2 plin noter. Ok. To, da se vari v obloku brez kisika, ker kisik povzroča, da vari oksidira, ko pa nočemo pa se. Probi pokuman zgledat. Tako, a veš? Špela, ja, pardon. Močnik. Špela, probi zgledat pokuman. To je bil pa že dober zvok. Odlično. Kdo bi si mislil, da Špela to pripravlja, pa je Matej rekel, da je nič ne gre? Dejstvo je, da punce znamo vse. Nič slabška moški, kvečem obratno. Sorry. Ja. Tole je top. Pa lepo je pregret tudi ta spodan pleh, tako da je v redu. Evo, zdaj sem sklele na tale razsep šladino. Ja? Ok, ajde, čau. Kaj, še ni tukaj, ali pa? Ženske pa orientacija, stari moj. Grem Špelo iskat, ker se je izgubila, žal. Lejte, kdo je prišel? Ta prava Špela Močnik. Jaz sem že namaz tebe malo glumil. Čau, a res? Ja. Čau. To sem imela dvojnika, te veš. A ja? Oziroma dvojnico. Ja. Ta zikr ni bil toliko prepričljiv. Ja, birbulje je pa to. Je ne, kaj pa grande birbulje? Je pa v zunji, v temi. A ja, ga nisem videla. V kakšnem stanju je zdaj, veš? Zaenkrat ga še kose sestavljamo. Aha. Osnutek je že viden, ampak okay. Mu pa še nekaj manjka. Par koščkov. Daj pa bo na kolesih pa na vožni? Ja,
To je pa vprašanje, ki se ga ne postavlja v tej delavnici. Aha, ok. Bom. Mene boš naučil švasati, ali kaj si se zadal? Ne. Prej, kad te ni bilo, smo mi kar malo posneli, pa smo se delali, da sem jaz špela. Da sem jaz malo švasati. In si rekel zihar, zato ker spet čakam špela. Ja, lej. Prav vem, kaj si rekel. Kaj bomo, kaj delali? Akcija, time is money, tako da 50 minut imamo in akcija. Tvoja dvojnica prej je varila z enim drugim aparatom, pa je šlo kar v redu. Okay. Te bomo dali nekaj bolj enostavnega, to so take klešče, okay. Ki stisneš skupi. Ja. Steče tukaj čez tok, aha. Pa zvori kose skrpa. Ja. Pila imamo zgorem del njegovega boka, ja. Da vzadje je ritka, okay. Tam v spredi se bojo pa vrata odprla. Tle bojo pa pipce vam štrlene pa, ne? Okay. In po celi dolžini moramo mi uječitve, da tudi tovarniške so bile, sem so to poničene, da jih ne moramo uporabiti. Treba nove, ja. Okay. E, boš pokazal, Grega. A, da bo zdržalo vse pipce. Tako. Dobar. Tle, samo okay. Tako je dava. Iztisneva. Preverjo. Iztisneva in to je to. Zahko ti pa držala? Ja, bom, ja. Ok. Kola, ne? Še? Čist do konca ste se. Čist do konca moš. Ja, jaz to preprila. A to je to? Aha, sam neha. Sam neha, ja, ima določen časa. Moš kar fajn stiskati. Pa kaj pa bi me se mislila, da to bojo iskre letele posod. Tole je dosti izi, ne? Kako se je pa delavec leta izkazal, Pečo? A Robert Pečnik? Yes. Odlično. Ne vem, če hočeš videti. Če človek zna v življenju delati, mu je pol lažje. No, to je jasno. V vsakem primeru sem več naredila kot Pečo. Ja, manj težko. Ven se ne da. To je pa špelca prej. To je špelca varila. Ja. Ampak sam, ni tako lepo v vrsti, kot je klele pri meni. Škaj, tukaj imamo nov material. A ja, ti si pa starejši, pa se drugače zavarila. Ne vem, če ste porajatelj, ampak špela Močnik je zelo tekmovalna že od mladih let. In je tako šla primerjati od svoje dvojnice vare, pa svoje originalne. Ja. In je tako rekla. Tole je pa tako, ne, teli očpele so, ne, propisno, če, lej, če damo v štrica, ne. Aj spoh debata. Ta špela se ni spremenila, ne. Točnost in kol ni bila vrlina, tekmovalnost pa vedno na vrhuncu. Sem mislila, da me boste kaj bolj matral, no. Tako da jaz sem se psihično in fizično pripravila, prej sem šla še na trening, da bom ja ojačana, da bom ne vem kaj delala, ampak to ni bilo ne tako, bom rekla, hudo. Naporno. Ja, obe špelci sta bili danes super. Se vidi, da sta včas delali skupaj na radio, ne. Sam zanima me, ali sta une dni tudi usklajene, ali... Ja, te dve špelci bi lahko rekla tako, sta v zelo takem konfliktnem odnosu, a veš, ena je bolj taka miroljubna, ena je bolj sitna, ne, zdaj pa kdo pa kdo pa sami presote. Jaz sem miroljubna. Ja, v redu je. Itak. No, pa smo jo dočakali. Špela Močnik osebno. Sicer prav mazala se ni, ampak je kar projekt tole moja bivšo sodelovko kamorkoli zvabiti, kjer še ni alkohola. Hvala za ogled ta teden, poglejte še stare epizode in nujno se naročite na YouTube kanal. Več vas bo, prej izdamo božično presenečenje. Več prihodni teden. Adio.